Je pa res, ti sem tako mislil, no res ne. Ja, ja. Pa še ribe nač ne prijemajo, ja. No pa ne res, oprosti, no. Veš kaj, te jaz lepo povabim dol na obalo k men, da bova skup ribe lovila, pa postala še boljša prijatla. A prav, kakor sva zdaj. No, pa mogoče še kaj več, kaj pa sam prijatla. A ne? No. Ne, res, res bi ti rad povedal, da ni vse v denarju, a veš, ker lahko si z denarjem kupiš uro, ne moreš si pa kupati časa, recimo, a ne, ja. Lahko si kupaš, recimo, hišo, ne moreš si kupati pa doma, a ne, a veš, pa ne moreš si kupati, ne, telefona, pa si, pa, tudi tako ne moreš kupati prijateljev, a ne, a veš. Je, pa ne, no. Pravi, Mašarko, nesrečna sem. Pogrešam svojo družino, nimam prijateljev in... Ne, pa se. A bi me ti lahko naučil tako srečno živeti, kot živiš ti? Ja, seveda, veš, da z veseljem, jo. No, vidiš, lepo bova šla zelen na travnik nabrat rožce, pa jih nesla tvoji mamici, potem pa jaz pela k sebi domov na kosilo, a prav? Ja. Spoznaš mojo družino. Tako si prijazen, Čarko, hvala. Ja, veš, da. No, zdaj te pa lepo vabam, da greva v mesto, da v pravem plesnem mestu se naučiva mi, da plesati z mojimi prijateljem, plesa si za. Ja. No, dej, greva. Hiter, gremo vsi.